Веселі музиканти, веселі музиканти, принеси нам веселі стіч, радості на свет. Веселі музиканти, веселі музиканти, забризка і забоймо, що на нас. Веселі музиканти, веселі музиканти, широко нам розтигні, широко нам розтигні, широко нам розтигні, слати міг. Jestem doma, la moja, gubi tebe razumim. Czas ich myslim, da me hoćeš, drugi zbit da se mohnim. Se nasmihaš mi skrivnostno, glida zapeljivo me. Ko pa pridem malo bliže, prav ne vidno dila se. Kaj jestem doma, la moja, družbi glasna si zelo. Se obladaš, a v resnici ni tako. Kada sričam te na samem, tiko si in glidaš la. Če pa malo te objamem, glidaš le kam boš šla. Jestem doma, la moja, ty powzruczasz mi skrbi. Mucha stasi, kakor vreme, mene pa srci boli. Raje zdaj se k meni stisni, pa boš videla takoj. Da resnica je le ena, ty si moja, ja se tvoj. Je zdaj se v meni stisni, pa boš videla takoj, da resnica je le ena, ti si moja, ja se boj. Radovedno smo brskali po zgodovini in posebnostih ansambla Petka. Luka se je tudi tokrat odlično izkazal in izbrskal sočne podrobnosti mladih muzikantov ansambla Petka. Ponovno smo skupaj s člani ansambla Petka. V prvem delu pogovora so nam fantje predstavili številne uspehe, s katerimi se lahko pohvalijo. Med te sodi tudi Petkina nedelja. Torej, Petkina nedelja je nastala na tak način, da smo mi izdali najprej CD, svoj prvi, avtorski, in potem smo se pogovarjali, da absolutno moramo imeti koncert ob izdaji CD-ja. Pogovarjali smo se o samem imenu, kako bi koncert preimenovali, in tu je prišel na račun naš sicer malo manj zgovorni član, kitarist Roman, ki je predlagal ime Petkina nedelja in to se je obdržalo in to je bilo leta 2011 je bil prvi koncert. In od takrat dalje so se stvari stopnjevale. Vendar se fantje zavedajo, da za vsakim uspanom pride tudi padec. Številni mladi ansambli dosežejo uspehe na različnih festivalih in na to poniknejo v pozabo. Zanimalo nas je, kako se misli ansambl Petka temu izogniti. Mogoče kakšen uspeh gor dol, v vsakem ansamblu so pa zelo pomembni špili, igranja. Lahko so vrhunski glasbeniki, dobra ekipa, ampak če ni nastopal, ne, da ti samo v garaži nekaj treniraš, slej ko prej
lahko prija, oziroma prida do nekega krhanja, pa mogoče kaki posameznik tam, ko je dober v tistem ansamblu, ker vemo, da je ogromno ansamblo, člani se menjujejo, pa dobi mogoče kako ponudbo, tisti moment boljšo, ima mogoče več igranja, pa ga mogoče tudi denar potem premame, da gre v drugi bend igrat. Ne? Sicer mi takih problemov nimamo, ker smo pač od prvega dne, od ustanovitve, smo v isti zasedbi, nikoli ni prišlo do tega. Je tudi res, da smo že kar v štartu imeli kar nekaj igranja, smo kar dosti igrali, čeprav smo še bili neznani. Napaka teh mladih ansamblov so prevelika pričakovanja, pa ne vem, kaj je videl vse v tem, pa tako je Urban dejal, pa denar, pa zaslužek. Če ti je enkrat to na prvem mestu, predvsem ostalim, to ne gre dolg v nobeni stvari, ne sem v glasbi, ne. Se pravi, vse, najprej je delo, najprej je energija, je kemija, to, ko smo prej govorili, pa to. Potem pa vse ostalo posredno pride, če ti znaš to izražati, ne. Če ti je pa namen nekega ansambla, zdaj smo pa mi skupaj dobili, bomo naredili ansambel, bomo pa mi ne vem kaj igrali, pa zaslužili, pa ne vem kaj se. To ne bo šlo na dolgi rok. Vsak ansambel predstavlja slovensko kulturo in pesem in tudi Petka se trudi dodati svoj delček v mozaik. Mi kot glasbeniki definitivno širimo tole slovensko kulturo, narodno zabavna glasba je del nje. Zdaj, če samo se obrnemo tule okoli po sobi, v kateri smo v Ipavčevi sobi v gostišču Bohorič, kjer ohranja tole tradicijo. Ipavci so bili eni vidnejših slovenskih skladateljev. V tele sobi so kartali in igrali šah, zato se mi tudi tule radi družimo. Skratka, kar se pa te glasbe tiče, kot sem že prej dejal, je to del naše kulture in del naše tradicije. Mislim, da sta brata Avsenik to glasbo ponesla v svet, prav tako pa tudi naš jezik in pa našo tradicijo. Namreč v številnih skladbah sta opevala tole našo lepo domovino, našo kulturo in skoraj prepričan sem, da če ne bi bilo ni dveh in tele glasbe in pa seveda ansambla Avsenik, da v Avstraliji, ne vem, če bi leta 1970 vedeli, ki je Slovenija ali pa v Ameriki, čeprav še marsikdo zdaj ne ve, ampak... Stvari se obračajo na bolje. Pred slovesom so nam člani ansambla Petka zaupali še svoj moto, ki prav gotovo drži. Kjer je dobra glasba, tam smo mi. Nasvidenje da prihodnjič. Lepo je potovati skupaj z glasbo, ne samo med takne, ampak tudi po slovenskih krajih in še enega smo na račun Petke spoznali in pravkar smo se vrnili iz Šentjurja, kjer Petka pridno vadi. Matjaž, vsak teden ali imate vaje po dogovoru? Ja, načeloma imamo vaje vsak teden, potem, če je kaj izrednega, imamo tudi eno, dve ali več vaj, tako da smo včasih kar veliko skupaj. No, ravno prejšnji teden smo imeli kar tri vaje, pa potem še dva Zakaj igranja. Zakaj toliko vaj? Ja, vse sorte vadimo. Kaj se obeta zdaj? No? Kaj imate kakšen nov program? Ja, obetajo se novosti, se pravi nova sodelovanja, nove skladbe, nekaj pripravljamo z gospodom Alfijem Nipičem, potem nekaj pripravljamo z Zoranom Zorkotom, tudi nekaj novega iz naše strani bo čisto avtorskega, tako da je tega veliko. Poleg tega pa, glede na to, da veliko igramo in da se pojavljamo na istih lokacijah, je treba tudi obnavljati
oziroma prenavljati repertoar kot narodno zabavni, kot tudi zabavni, tako da dela nikoli ne zmanjka. Dela nikoli ne zmanjka, ne. Je izziv potem, ne, se učiti nove skladbe, čeprav tudi posegate po tistih zimzelenih. Ja, definitivno. Te zimzelene nekako spadajo gor, ker jih vsi poznajo. Moraš pa igrati potem tudi momentalne hite. Trenutno, ne? Aktualne. Tako. Kaj pa šov program pri petki, Aleš? Šov program bom pa rekel tak, nekaj je naštudiran ga, večina stvari se pa zgodi spontano. Spontano. Tako. Improvizacija. Tako. Krasno. V redu. Upam, da smo povedali čim več zanimivosti, tudi trenutno aktualnih. Tudi danes bomo prejeli eno čudovito darilo, poletno, glede na to, da smo v mesecu juniju. In če smem, spoštovane gledalke in gledalci, zdaj prijetno takole pokazati, ne, če se tako, Matjaš, mi da zdaj malce ozrema tako desno in levo pri tebi. Lahko že vidite tole zbirko, kaj kmalo jih bo 16, ko bomo nekako zaključili s tole glasbeno izkaznico. Tudi vaše darilo bomo danes pridali in te mogoče kar prosim, da ga dodaš. Gre namreč za zbirko zgoščenk naših glasbenih gostov in nekdo bo izžreban ob koncu naše sezone in takrat bo postal ponosni lastnik vseh 16, med njimi pa tudi vaše zgoščenke. Super. Krasno naslov, muzika na svetu, nič ne ustavi. Tako. Si predstavljamo, muzika, da se bo vrtelo 16 zgoščenk. Koliko zdaj, če na hitro zračunamo, krat 10 pesmi, krat 3 minute? 160 krat 3 je 480. Minut dobre domače glasbe. Tako, odlične. Naj vas, tudi vas spremlja dobra glasba še naprej. Hvala lepa, da ste popestrili sobotni večer veselega muzikanta. Se še srečamo na našem odru in pa seveda zaseljamo ob kakšni priliki. Ja, hvala vam za povabilo in pa čim bolj prijetne dni, ki so pred tabo. Ja, hvala. Tudi. Se priporočam za kakšno uspavanko. Dobro, v redu. Hvala. Spoštovane gledalke in gledalci, vi še ostanite v naši družbi, vsekakor pa bo petka dala piko na i veselemu muzikantu. Tak je to, moji dragi, danes se vidim, jaz tudi ansambel Petka so strašno razpoloženi, taki razigrani so to. Ja, ama moram povedati, da ko sem bil jaz, Lojzek, mlad, ko sem vojsko služil, tak so bili težki časi, nisi tak domušo, ka zdaj tu naši mladi vojaki, zdaj tak so samo profesionalni, ne, samo za denarje pokajo. A v naših časih bilo je to vrlo težko i tak sem se jaz našel in sem naši tašči poslal eno ročno bombo domu v paketi, a sem mi listek lepo napisal, ka nisem mogel dobiti za domov dopusta, ne, ka moja ženkica bila pa malo bolana, ne, ka sem hotel domov iti. I sem napisal tašči, draga tašča, ja te jako volim, ako potegneš to vrvico, bom lako vsaj doma 3 dni. A vrak hudičiv mi je nazaj poslalo tisto bombico i na koncu sam mogo jaz potegnit pa na one druge bacit. Tak da nisam nič doma šol. Aj, tašča je pa zdaj tam, ko je bilo treba mjesto pred 30 leti. No, le niže. Pet članov ansambla Petka druži dobra glasba. Je pa res, da so skupaj doživeli veliko nepozabnih večerov. Vsekakor pa prisegajo na kvintetno glasbo. Med izbrane skladbe zato uvrščajo tudi zimzelene viže iz zakladnice priznanih ansamblov, ki so prav s kvintetno glasbo delovali tudi v tujini in ponosno predstavili glas male deželice na sončni strani Alp. Glas besel učil, kar harmonika premore.
pred Titka se postavil, mu pokazal znanje vse, a klobuk si je popravil i zlolena zmignil se. Je to no velika, a muzike ni, tvoj mislov ne vikaj, srci govori, dokler se boš ne znal učenim bav, ti slab muzikant boš ostal. Naj duša zapoje, naj vriska srci, kar tebi se skriva, naj mi tvoj povi. Pa vsak te poslušal bo in razumil, s teboj bo zavriskal za ogled štirih mladih ansamblov meseca junija vam ponudimo, zato si oglejmo glasbene nastope. Svoj glas za ansambl, za katerega menite, da zares ima prave adute, lahko date na 090-6767 in pritisnete zaporedno številko 1 za ansambl Ponos, številko 2 za ansambl Poskok, številko 3 za Gorenjske zvoke in številko 4 za ansambl Češnjev cvet. Čez doline in čez rike, pa po klanci čez gori, dalje vraj preko meje, naša pota zdaj hiti. Dosti znacu, kamor gremo, tam živi slovinski rod, med rojaki kot doma smo, so prijatelji povsod. Na druhi marmelado sem domov povabil jo. Tako sva se smejala, popaskala se hudo. Je rekla, da sem za njo pravi jaz, nobeden drug. In dala mi je vroč, mariličen poljub. Čem sem po duhu te spoznal, tam, kjer sem vitru ziblje tisoč rož, najlepša si med rožami bila, vabljiva kakor cvet in krvka vsa. Izmed vseh, ki boste glasovali ta mesec, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat.
Konec meseca junija bomo izmed vseh prispelih glasov izžrebali srečnega dobitnika LCD televizorja. Naj vas ob koncu le še povabim k ogledu naslednje oddaje, kjer se nam nov glasbeni večer skupaj z ansamblom Naveza obeta že čez 7 dni. Pridno glasujte in močno upam, da se srečamo 30. junija v finalni oddaji Veselega muzikanta. Pa srečno, do prihodnič! Tiši, si mi dekle, tako si srčka naše, take nisem sričal. Ta noč je mlada še, kako bi rato bimo, te s teboj zaplisal. Ti vši, si mi dekle, kot modra gorska jezera, oči so tvoje. Na smeh, kot piseri, na ostih zapeljivih, ti nocoj sveti. Le kaj, on ljubim naj, da boš volila mi, da vidno mislim na te. Tako srčno bi rad, buđa kod rezlate. Če daš mi en polju, bom najstrašnejši fan na ciljem širnem svijetu. I če objaveš me, prinesem ti večirnico i znak gori. Zato, ker si mišić, nobena druga ne veče na me. Zato, ker si mišić, ostao sam mnogo manj boječ. Zato, ker si mišić, če ti pomej mi, če ti je za me, pa vse prihodne dni, lahko smo srečna jaz in ti. Le kaj obljubim naj, da boš verjela mi, da vidno mislim na te. Buđa kodre zlate. Če daš mi en poljub, bom najsrečnejši fan na ciljem širnem svijetu. In če objameš me, prinese ti večinico i znak gori. Zato, ker si mi všič, nobena druga ne več ne na me. Zato, ker si mi všič, postal se mnogo manj boječ. Zato, ker si mi všič, če ti povej mi, če ti je za me, pa vse prihodne dni, lahko sva srečna jaz in ti. Zato, ker si mi všič, če ti povej mi, če ti je za me, pa vse prihodne dni, lahko sva srečna jaz in ti.